da štemo zadnjim dijelom, nam posta Lea Kadiš i Kari Potočin se gradi. Prošli smo, čujemo. Sidnik, out loud. Je lakso on na I can't sit your feet. When your monster remember the taste of my love. When your eyes and smile on your cheeks. La la la. Danes je pred nami morda tudi zaključna tekma državnega prvenstva. Vsem športnicam želim veliko športnih uspehov, športne sreče in seveda, da zmagam najboljši. Hvala lepa. Državnega prvenstva, prve slovenske mladinske lige, uspešna domača ekipa Fužina Inter za šport in goste NTK Mestna iz Zaloga. Za ena Veronik Nika, Rakuten Kristina in mi za dva Fajnog Manca, Super in Tjaša. Hvala.
proti nič. Konca je zmaga po 10 in poveza v setih 1 proti nič.
Manca famo se zvaga proti 30 in zdatom 3 proti nič je Požiljar vodstvo za 3 proti 1. Bravo. Na mizo 1 kličemo Zalo Veronik, ki bo igrala proti Supanič Tjaši. Miza 1, Zala Veronik, Supanič Tjaša. Bravo.
pričakujemo, da je zelo dobro. Zera Ivana je zmagala 40 in izenačila na 2-2. Yeah!
državni pravi Slovenije za leto 2015. Sledi podelitev za drugo in prvo mesto. Torej, priznanja bosta podelila gospod Jamšek, Darko, član Liga odbora, v spremstvu gospoda Bavče Birkota, ravnskega drugega najstarejšega olimpionika. V sezoni 2014-2015 za same zmage v prvi slovenski ligi prejme Manca, Fajmon, Kožina, Inter, Diskont. Drugo mesto je osvojila ekipa NTK Vesna Zalog. Hvala.